vidiš tole, za tabo je to polovc. Pa tisti se pa tudi. Te dve ta veliki maketi sta obe to polovc. Ja, sej poznam, mislim. In Sej ti kadarkoli kaj objaviš, kje na internetu to slikco, jaz takoj vem, že po reljefu. ja, enkrat si rekel, to pa poznam, takrat, ker sem prvič. No in tista čist spodna tam je ta torkla, no, ali pa tista čist zgor na desno. To je. Tako sem rekel, upam, da bo kdaj, ampak... Nisi navezan, nisi zdaj... Ne, nočem. Zadnj sem poslušal, mislim, da glih predajarjev Steven Bartlettu en tak podcast in je eno čarobno formulo povedal, ki se mi zdi res fenomenalna. Da je sreča v bistvu ulomk. Tisti, kar imaš, ulomljeno s tistim, kar si zelo želiš. Kar imaš, potem je to v bistvu, jaz sem čist happy, zato ker nekaj nima kaj velika, bi si ful želel. Mislim, ne tako, da bi bil neambiciozen, pa da jasno, da imaš željo, ne vem, da si kupim lep svinčnik, sem pa tja, pa tako, take majhne, ampak da bi si pa zdaj svojo notranje zadovoljstvo, pa mir, pa srečo s tem, da jaz pa to moram narediti, to odpade. Če se bo konstelacija sestavila, da se bo to išlo, vse super, če se ne bo nikoli pač tam obstal, pa je tudi super, ker to mi je. In ta kolikor sem jo premleval, vedno drži. Drži. Ko jo poveš, se takoj spomnim, ker sem sanskrt študiral v Indiji, in smo pač zgodbice poslušali. Pač profesor je prišel pa je rekel, eka hadanika asti, sahadanika pahu dukasti. In potem nadaljuje zgodbo v sanskrtu govoriti, pravi. Bil je bogataš, in ta bogataš je bil zelo nesrečen. Hodil je po verandi, ni mogel spati. Potem je slišal petje v daljavi in je šel za tem petjem in videl enega reveža v nekih malih kočicih, ki je glasno pel v mesečini. Šel do njega in je vprašal, zakaj si tako srečen? In je rekel, kako naj bi bil srečen, kako je žito obrodilo, kako ptički pojejo, kakšna luna je zgoraj. Pa mu reče, pa ti nič nimaš. V tej zanikani koči, niti posle nimaš not. Pa reče, kaj mi bo posla, poglej, kaj je okrog mene. Ne? Pa mu bogataš reče, ampak jaz sem pa nesrečen, imam tisto vilo, ženo, otroke, vse bogat sem, pa sem nesrečen. Pa mu on reče, veš kaj, jaz sem srečen s tem, kar imam, ti si pa nesrečen s tem, česar nimaš. Zaradi tega, kar nimaš. To je na nek način to. Ne? In potem se bogataš vrne v svojo vilo, pogleda vse, kar ima, in tako se nasmehne in gre in zaspi. Tako strnjeno sem povedal zgodbo, ki smo mi pač, veš, take neke nauki so, pa preprosta zgodbice, kjer se besedni zaklad naučiš, pa malo glagole in tak. In ti ostane, ne. No, to je točno ta logika. Jaz živim unega reveža, jaz živim v tistem kontejnerju in si zaploskam od sreče, ko grem spat, ker je toplo, pa ker sem se glih najedel, ker sem si tako dobro skuhal, ker se imam rad in sem se res potrudil, da sem se s tistimi detajli in si rečem, se bi ful z veseljem delil. Briga me, če noben ne pride, sami ste se krivi, bom pač sam pojedel. Povabil sem ljudi, če hočete priti z veseljem, skuham z veseljem delim, nisem jaz oni. In tako. Zdaj si ta sanskrt omenil. Oziroma, ne bom zdaj na sanskrt. Kaj da? Ja, ti kar si izberi, kam bo šel. V bistvu, ker me je zanimalo, jaz sem si za ta podcast, ker sem to začel, sem rekel, prva ideja je bila, v bistvu izhajala iz tega, da imam jaz v bistvu ne kar srečo, ampak ful srečo z naročniki. In to, da mi snujemo tisto, njihov dom je samo en delček. So pa to blazno zanimivi taki in drugačni ljudje, in če tako pogledam, z veliko večino je 70% o življenju, o njihovi življenjski poti, o tem, cel kup drugih, to, da hišo naredimo, je tudi, se posvetimo, ampak je cel kup tema in meni se je zdelo škoda, na nek način, jaz sem drugače bistveno bolj vidim introvert, kakor ti. Meni so te ideje v skupnostih super, samo ne zame. Ampak se mi je zdelo vseeno fino, da bi te ljudi nekako, ne samo da je,
tako bogatstvo se mi je zdelo, da črpam, da sem rekel, pa jaz jih moram to nekako skupaj dobiti, povezati, da se še med sabo spoznajo. In zato sem naredil, jaz sem to poimenoval takrat na začetku druženja v Bognu za moje naročnike in smo imeli tam na Jezerškem v dvoru in so oni naredili kuharski tečaj, ker jaz ne znam kuhati. Če bi takrat zate vedel, mogoče pa tep naredil. No, in so se spoznali. Problem je bil v tem, da to je v par letih je to število, ker jaz nisem rekel zdaj samo tekso letos, ampak vsake, kdaj pri meni, ko smo mu dom zasnovali, je tukaj in to so prišli oni in otroci in to in je bilo ful tega. Ampak ta številka je pol toliko zrasla, da če jaz to danes naredim, je to bankrot. Jaz si to ne morem privoščiti več. Me je pa zmeraj tako izpolnjevali in zato sem rekel, pa sem razmišljal, v kakšni bi še drugi obliki lahko to naredil. Sem rekel, pa podcast, ki je hitek, jaz se blazno prevozim. Od Radencev do Primorja, do Kranjskega, Koroška, vse živo. In zelo veliko tega preposlušam. Sem rekel, pa jaz na ta način, pa se bom z njimi pogovarjal, pa bom to njihovo življenjsko zgodbo, ki so tako bogate, dobo ven in bom... Tako, iz tega je to išlo, pa sem rekel, no, pa imam pa fenomenalnejše izvajalce, zakaj pa ne bi mojega Mizarja, pa Toneta, pa tako. In potem sem si šele, bi rekel, po nekaj teh epizodah, recimo 10, razčistil, s kom se pravzaprav želim pogovarjati. Da se želim pogovarjati z ljudmi, ki imajo zanimive življenjske zgodbe in kjer jih mnenje cenim. No in zakaj sem to začel praviti? Ker me dejansko zanima, kakšna življenjska zgodba je tebe pripeljala do sem, kjer si zdaj. Ker to je moralo biti, sigurno ni običajna, blazno zanimiva, ampak ker človek ne skoči z nič, ko je 4-leten fantek do tega, ker si tukaj, ker kljub vsemu živiš v neki civilizaciji, ki pričakuje nekaj drugega od tebe, pa te poriva v neke stvari. Moraš biti kar nekaj časa verjetno gre po intuiciji, potlej pa že zavestno v neke druge smeri. Ne vem, ampak živo me zanima ta življenjska zgodba. Zelo preprosto je v bistvu. Samo rekel sem poklicanostim, ki so se mi zgodile po naključjih. Ne vem, kako drugače to povedati. Enostavno prišla je poklicanost, rekel sem in na ta način sem odslalomiral že kar nekaj življenj v tem enem življenju, ki sem ga izživel. Da sem rekel ne vem, enim prevajalskemu projektu, ki me je 6 let spremljal, da sem potem rekel ekovaški sceni, da sem bil z enim hipijem sredi finskih gozdov, ki mi je rekel, Nara, ti pa lahko sprožiš to, očistimo Slovenijo, akcijo v Sloveniji. Da sem rekel njemu in prišel v Slovenijo in nekaj začel pacati, potem je ena stvar vodi k drugi in se kar zgodi. In potem me povabijo v Romunijo, prijatelji rečejo, bi ti prišel nam pomagati v Romunijo, ki imamo pa krizo z našim projektom, z našo ekipo. Pokličem kolega, ker sem imel avto, ampak sem rekel, če bi on šel, ker ima fluvarčen avto, pa tak. Njegova energija je bila tudi pomembna, ne samo avto, ker je car, res tak, ful dober prijatelj. On reče, kdaj greva? Jutri, v redu, prijeva na Tankava, greva, drug dan sva v Romuniji, v Bukarešti. Zberemo tistih 36 ljudi, core tima projektnega, naredim delavnico za njih, rešimo projekt. Oni živijo naprej, še zdaj aktivna ekipa, še zdaj so prijatelji, še zdaj delujejo po 16 letih. Kasneje, ko se znajdem v Romuniji, po nekih drugih naključjih, oni zvohajo, da sem jaz tam in rečejo, Nara, ni šans, da ti ne prideš k nam na obisk, ti gremo na večerjo. Tako prijateljstvo se potem zgradi skozi taka naključja. Ampak spet, oni so mene poklicali, če jim pomagam, jaz sem kar šel. Potem se zgodi, mi reče, iščemo v ekipi svetovni za Očistimo svet, kdo bi šel v Kinshasa, Kongo. Pojma nimam, kaj to sploh je, ampak bil sem marsikje v raznih divjih krajih, sem rekel, grem jaz. In potem grem v Kinshasa, Kongo, brez vize. Mislim, s fotokopijo vize pridem do Kinshasa, nekako. In pridem tja in preživim tam 2 tedna z ekipo, čaramo, sanjamo. Tako pač pride klic in grem in kar neke stvari spacam skupaj in potem pride klic za Sončni grič in grem. In sem pač tam. Potem pride klic za neko knjigo, pa napišem knjigo. In tako pač
kuharske delavnice isto. Zdaj, če bi prišel nek X klic, da me nekam povabijo, bi kar šel verjetno, ne bi se kaj preveč premišljal. Ne. Podobno, Ecoliz je evropska mreža za trajnostno, čekaj, zdaj moram po slovensko povedati to, evropska mreža, bom kar tako povedal, evropska mreža za trajnostno vodene projekte na področju podnebnih sprememb in trajnosti, ekologije. No, ta mreža je ustanovljena 2013-2014, 2015 je bil prvi občni zbor, kjer smo potrdili dokument in mene so takrat izvolili v svet. Okay. Čudak, bos, ampak pač razgledan na nek način, pa energičen. In so me nominirali, ne? In že so rekli, rabimo enega takega, rabimo enega, da malo razbija naše paradigme. In sem bil 6 let član sveta, potem pa tudi 2 leti zaposlen v organizaciji, v ekipi. Pač klic je prišel in se sprejel povabila in sem bil v eni spet pionirski organizaciji, ker takih se najboljše znajdem, ko so ustaljene, mi več ne leži toliko. Aha. Ko je preveč togo. Ko rata sistem in organizacija. Ja. Ne funkcioniram tako dobro kot pionirske organizacije, kjer se stvari postavljajo. Takrat se meni ideje letijo, improvizacije polno. Iščejo nekoga, ki bi šel v Pariz na COP15, to srečanje podnebno. Aha. In tako da jaz dvignem roko in sem 10 dni tam prostovoljc na stojnici. Ne. Iščemo nekoga, ki bi šel glasove v Strasbourg zbirati za podnebno akcijo. Je tako, da se mi zbobnamo 4 tukaj, jaz motiviram in gremo tja in preživimo en teden v 5 dni, koliko smo že bili v Evropskem parlamentu in laufamo s tistimi broškami in lovimo člane Evropskega parlamenta, da nam podpišejo dokument. Ne. In dobimo 450 glasov od 736, glavno tako. Dobri smo bili, jaz smo imeli ful velik, dobrih 60% glasov smo uspeli izbrati, 50% ti je dovolj, ne, ampak mi smo jih še več. Mislim tak, pride klic, grem, delam. Se pravi, v življenju si se pač vedno neki, tako kot si rekel, klicu odzval. Ja, radoveden sem in potem se odzovem na to, kar naučim se. Ja. Ne, punca mi reče, mi pomagaš bajto graditi, ja grem, ne. Pa jaz nisem vedel, kaj to pomeni 2x4, 2x8. Ja, to si predstavljam. Pa vse te ameriške termine. To sem pa... A mi podaš to, a mi podaš ono. Jaz sploh ne vem, o čem govori z onim momljanjem severnoameriška glasi so taki. Pa se pa naučiš, ne. In potem znam pa njihovo orodje uporabiti, pa vse šraufe, pa vse te njihove avte, pa stroje. Pač, ne vem, hitro učljiv sem, tako bi rekel. In ko mi nekaj daš, se kar naučim in kar delam. Ja. No in te klici so te pol pelača, ki sem malo to bral, pa zasledil, ti si, kaj je bilo najprej? Ne znam, nekak Hare Krišna, joga, karate. Karate je bil prej, ne? Ampak karate je neko kratko obdobje bilo, potem sem na glava enkrat padel, pa sem imel pretres možganov in mi niso pustili trenirati, zato ker je bila glava poškodovana. Potem srednja šola, po srednji šoli Hare Krišna skupnost. Ja? Hare Krišna skupnost mi je veliko dala v smislu jezikovnih veščin, v smislu tega izstopa iz klasične kulture. Tega ne znamo. Ko človek živi samo v enem kulturnem miljeju, ne, potem je na ta kulturni milje navajen in ne zna drugega razumeti. Ne. Mene je pa to odpeljalo v Indijo, kjer sem videl, tam je pa to normalno. Tam je to, kar je tu čudno, je pa tam pisto čisto normalno. Ko sem hodil tako oblečen, pa s temi packami na obrazu in vse to, tam so mi čisto normalno gledali, kot da sem normalen človek, recimo. Ne. Yeah. Posebej v tistih bolj svetih okoljih, recimo. In potem sem videl, okay, to v bistvu nič čudnega ni, ne, počepniti na stranišču, pa sesti se na tla, pa jesti na tleh. Tam je to čisto normalno, ne. Okay, dobro. Tako da Hare Krišna je bila, potem sem pa prevajal knjige, ki sem jih omenil iz ruščine. To pa je spet bilo, jaz sem rekel, okay, rabim se ruščino naučiti, zato ker rabim za te knjige, da jih bom boljše lektoriral in so prevajal, ne. In potem sem se pač ruščino priučil skozi prevajanje knjig, ne. Kako čakaj, vprosti, tukaj te pa moram prekiniti. Se pravi, ti si imel projekt, si rekel, ok, jaz bom iz ruščine prevajal knjigo. Veš, kaj je bilo? Zdaj se moram pa sploh še ruščine učiti, ponavadi tiska prevaja, že znati si jezik. Gled, prevod je bil slab. Jaz sem hotel lekturo delati, denarja nismo imeli, ne. Jaz sem rekel, pismo, jaz to moram prevajati. Imel sem eno prijateljico za nasvete, ne, ki sem jo lahko vedno poklical, pa sem primerjal. Tako da sem se potem preko tega učil ruščine. Ne. Ona mi je razlagala, kako in kaj. Pa na internetu sem neke lekcije našel, sicer takrat še ni bilo tega interneta kot je danes. Pa ruščina je relativno slovanski jezik, sicer problemi so ti, kot jim pravimo, lažni prijatelji, ne, false friends.
False friend je beseda, recimo, trudna v slovenščini, pomeni utrujena, v hrvaščini pomeni noseča. Okay. To je primer lažnega prijatelja. To je to. No in v ruščini je tega veliko. Samo še večji problem je bil, misliš, ruščina za slovenščino. V slovenščini pa v ruščini boš imel neko besedo. Ista beseda pa drug pomen. Tako ima drug pomen. In ti moraš se naučiti te lažne prijatelje in biti. Problem pa je bil, da je prevajalec veliko krat že napake delal, ki so ga lažni prijatelji zapeljali. In teh napak jaz včasih nisem opazil, ampak je prijateljica. S tem, da nekaj jih je ostalo. Skratka, kakorkoli že, jaz sem se ruščine šel priučiti, zato da sem potem zadnjo knjigo sem že sam prevajal do 10, ki smo jih delali. Ne. Tako da zadnji dve, sem praktično, moj prevod je bil, pa sem dobil samo žegen prevajalca, ker on je bil že bolan, ker je bil starejši gospod. Skratka, tako, potem je bila ta faza, potem smo se združili z temi ekipami, da naredimo rodovne vasi, ekovasi, kakokoli jim že hočemo reči. In je celo gibanje nastalo v Sloveniji okrog tega, precej raznih posestev je zraslo, takih in drugačnih ekoloških, rodovnih. In sem bil del te pobude. Potem pa sem šel v ekovaški krog in tam pristal spet za to pa toliko let. Ne. To je bilo 2007-2008 sem se začel povezovati z ekovaškim gibanjem v Evropi. 2009 sem šel na prvo konferenco in od takrat sem bil na skoraj vseh ekovaških konferencah po Evropi. Pa po svetu tudi precej. No. Več kot 100 skupnosti sem obiskal. Različnih po Evropi pa po svetu. Ne. Tako pač je šlo, ne, in potem sem... No, ampak istočasno s temi skupnostmi imaš pa to raziskovanje, to, kar tle noter pišeš. Tako je, ja. A to... No, to je pa tako... Iz kje to izhaja? A to izhaja iz Indije? Ali si to... Mislim, kaj mi je vpliv, da si... Vpliv na knjigo Človek navodila za uporabo, ki je še zdaj najbolj popularno delo, kar sem jih napisal, je en preblisk, ki se mi je zgodil leta 2000, mogoče 2001, ki me je prešilno. Počak malo, a mi prav serjamo, a mi prav kakamo, ne? Ja, se v redu, Mi prav serjamo, ne? Ja. Če jaz sem tam, v Indiji smo kakali, če pa to pa videl, in potem sem šel malo študirati, ne? Sem šel po internetu iskati, pa v bistvu na potovanju 2001 v Indiji sem po knjižnicah precej hodil, pa po knjigarnah in sem gledal razne vire, kar sem našel. Ful dobro knjigarno sem našel v Kolkati, ki so bili ful fajn komunikativni ljudje. Tam sem poslal domov 4 škatle knjig po pošti, da nisem nosil, ne. Ker so bili toliko fajn naslove, so imeli fantastične knjige in sem kup na kupu. No, po takih placih sem hodil, da sem raziskoval kulturne prvine, torej kako kultura definira vsakdanje navade. V tem je toliko malo napisanega. Pišemo o vojnah, pišemo o kraljih, pišemo o politiki, o ekonomiji in vse. Kako je pa en kmet živel v rimskem času, nihče ne ve. Tega ni zapisanega nikjer. In pač sem probal zbrskati, kar se je dalo. Kitajci imajo določene stvari zabeležene še izpred 1000 let nazaj, v Indiji je nekaj malega, glavnem našel sem nekaj. No? In to mi je bila osnova, da sem rekel, pismo grem jaz napisati en članek o tem, kako je prav čepe kakati. Ampak kako si privzel, da je tako prav? To si ugotovil, da tako so kakali? Najprej sem samo gledal, videl sem razliko, eni tako, drugi tako. Pa sem rekel, da vidim, kjer je bolj smiselno, pa zakaj. Ja. In potem, ko sem gledal vire, sem videl, čakaj, anatomsko bolj pravi čepet. Kot sedeti. Ker če počepneš, se zgodijo stvari... Ta tvoj primer paste, ali jo tako stiskaš, ali jo lepo na koncu, tam je ful dober tle noter. To sem se sam zmislil, sem ponosen. Ja, res. Ampak to enemu, ki to prebere, še največ... No, če vzameš pasto, da ponovim, če vzameš pasto za pašteto ali pa zobno pasto, ne, če jo stisneš, na pol odpreš zamašek in stisneš, posebej one stare kovinske, te nove plastične se drugače obnašajo. Torej tisto kovinsko, če stisneš in če parkrat ponoviš, bo razpokala, pasta se bo cedila tam, kjer se naj ne bi, na vrhu pa bo neki, pač tudi se cedila, ampak ne bo prav. Če pa pasto zamašek do konca odpreš in pritisk izvajaš pri koncu, se tuba ne bo deformirala in pasta se bo cedila tam, kjer želiš, da se cedi. Isto je pri črevesju. Pa tudi sprazne se bo. Tako je. Sprazniš tisto pasto do konca, ne bo nikjer ostankov. Pri črevesju je isto. Ne? Če počepnem, je stisneno enakomerno, stiskam od konca proti začetku, če tako rečem, na koncu je lepo odprto in kakec pade ven. In ne bom imel potem težav z debelim črevesjem, zlasti z danko, ker je pogost primer rak na debelem črevesju, pa razni tile divertikuloze in nekaj vse. Pa slepič, seveda. In
bolj ko sem študiral to, več študij, ko sem prebral, več knjig, takrat je bilo zelo malo virov še o tem, 25 leti. Ne? In sem objavil članek o tem, ful popularen je bil, v reviji Viva je bil prvič objavljen. Aha. In potem sem rekel pismo, kaj pa če še kaj drugega takega, ne? Kar sem v drugih kulturah po svetu videl. Koliko mi je luštno te gledati, ko imaš take žive oči. Ja, če pa res. Sem gledal, kaj pa če še kakšna kulturna neumnost, ki jo ponavljamo samo zato, ker vsi drugi to počnejo, ne? Pa bilo bi se smotrno drugače. Ne? In sem šel študirati in sem videl, pekolo en kup tega je. Ne? In sem začel objavljati članke o tem, ne? Ki so izhajali v revijah Jana, Viva in podobno. Ne? In potem si tega materiala nabral en kup, ne? Poslušal sem pa še čas za knjigo, ne? Ja. Sem šel v Indijo, še enkrat, 2006. Potujem, spet študiram, obiskujem ljudi, kulturna okolja, malo drugačna, v katerih prej nisem bil. In pridem nazaj in v sanjah se mi rodi ta naslov. To je tako zanimiva zgodba. Sredi dneva sem zaspal in se zbudim ves preznojen in sanje sem si zapomnil tako živo kot redko katera. En tak možakar, kot jaz mogoče lahko zagledal, dobro, tisti ima še bele lase, se pojavi pred mano in mi v sanjah potisne nekaj v trebuh, mene zbode v trebuhu, pogledam in vidim knjigo. In na knjigi piše človek navodila za uporabo. Ne? In jaz listam po knjigi in vidim, pa jaz to pišem. To je moje. To je moje, sem mu rekel. Ko si to ti meni zdaj tu? Reče, ja, zdaj samo prepiši. In jaz se zbudim in grem takoj skicirati pa zapisovati stvari sam v beležku, ki sem imel pri roki. In mi je bilo, pa ne more biti tak naslov, to je preveč tako. Mislim, da je fenomenalno. No, sej, samo jaz sem se boril z njim, jaz ga nisem hotel, se rekel, to je preveč tako na prvo, preveč je tako, ne vem, mora biti nekaj bolj umetniškega. In sem rekel, ne, zgleda verjetno, pa sem človek navodila za uporabo, izdal prvo knjigo v 6 mesecih v samozaložbi prodal, naredil drugi ponatis in pa tudi ponatisi sledili. Ne. To je zdaj že 8-9. Ja, ja. Tako da ta knjiga je tako nastala, ne? Da se nova izdaja je pa zato, ker zdaj imam ipak 20 plus let prakse. Ne? Ja. In sem želel te stvari še malo navezati, pa poglobiti. Preveril sem tudi, kar je novega, kakšne nove študije obstajajo, kaj je novega na teh različnih področjih, ne? Od sedenja do bosonoge hoje, do kakanja na stranišču. In sem par stvari dodal. Ja. Pa zamenjal si, ne? Tako kot sem rekel, takrat, ko sem jaz tole slovensko kupil prvo, iskreno povedano, takrat je imela to kakanje na začetku. Res je, ja. In jaz se nisem mogel prebiti. Jaz sem prebral že ne vem koliko strani, še vedno sem bil pri kakanju, sem rekel, pa to ne morem, to jaz nikamor ne pridem. Ja. In je obstala... Torej boljš, ne, tole zdaj? Ja, boljš. In zdaj, ko sem rekel, zdaj se bom pa moral prebiti in se že psihološko pripravil, da bom šel skozi to, ne. Ampak je pa bolj te lepo upelje, bolj je malo drugače strukturirano to in je Viš, to je pa lekcija, ker sem veliko ljudem pripovedoval o temah, ne? In je to, s čemer zdaj začnem knjigo, je ljudem odprlo oči. Spremljam reakcije, ko ljudem razlagam, vidim, kaj jim naredi. Aha, to me pa zanima, ne? Da ni unega odziva, ki si ga ti opisal. Ker ta knjiga, ki si jo ti imel v roki, je pri sanjah išla, zelo zbašanje, in tam smo želeli bolj na prvo žogo direkt narediti in mislim, da smo šli malo preveč na prvo žogo. Ja, mislim, zame sigurno takrat. Ja. Za nekatere je bilo mogoče v redu, za mnoge pa ne. Tako da zdaj sem jo pa malo obrnil, pa in tako bolj organsko zaporedje, ne, da te malo upelje, pa prideš do tiste točke, ki je najbolj ostra, najbolj taka brez rokavic. Kje je pa tako brez rokavic? Mislim, fekologija, ne. Ja, pa samo pač prideš do nje ne takoj, ne. Ja, ja. Ampak je malo bolj... Ne, mene tukaj ni odvrnila fekologija, sam preveč mi jo je bilo za tisto, da bi se prebil med tem, ker tukaj si... Dobro, zdaj sem jo tudi tako motiv, ampak sem bil pa bolj pripravljen. Pa tako, res fajn. Prvo, kar mi je všeč tudi, ne, je, da tole, čak imaš to napisal. In da ne bi rekli, da vam ni nihče povedal. Se pravi, da se ti tukaj ne postavi, zdaj pa tako more biti, če ne bo tako, bo kar konc. Vi boste vsi pomrli zaradi raka na danki ali jaz ne vem, kaj se zgolj konc sveta bo, ne? Če boste na stolu še 5 minut posedeli, bo tudi... Ne. Ja, da bo hrbtenica razpadla. Ja, tako, ja. Ne, tole jaz mislim, da je to dobro, vam povem. Vi pa naredite kaj, če teste. Tako.
In to, že ta pristop je meni takoj bolj, kot da mi nekdo hoče nekaj tako pamet soliti. In potlej tudi človek to bolj tako neobremenjeno vzame. Ja, kakšne stvari jaz verjetno, meni že po naravi stvari, recimo veliko stvari od tle noter rezonira. Recimo Bosni nisem nikoli rad hodil. Nikoli. Zato, ker sem imel platfus kot majhen. Ampak in verjetno tudi ne bom tako nikoli hodil, sploh ne v takem vremenu, kot je zdaj pa tako hladnem, kakor ti. Ali pa bom, ne vem. Ampak me pa je spodbudil, da bom verjetno na spomlad začel malo več, ali pa da bom šel laufat, tako, ker mi do zdaj tudi na misel ni prišlo, da bom šel jaz tam po naših makadamih teč. Takole, ne. Sem si rekel, pa pišel, pa probal, zakaj pa ne. Zdaj sem se itak, odkar laufam navadil, so me naučili pravzaprav bolj pravilno teči, malo sem se dihanja tudi od tebe, ki si opisoval tam, nekje si objavil. Ja, objavil sem na nekje. Ja, sicer sem se najprej skoraj zadušil, ker mi je zraka zmanjkalo. Ja, itak na začetku začne, potem ko se pa telo navadi, ko se ta oksidacija spremeni, potem pa nekrat tako, da imaš dvoje pljuča. Ne, pa jaz sem vse drugače, predvsej sem skozi dihanje, ker jaz sem isto že pri karateju, pa pol pri qigongu, pa tai chiju, pa pri vseh teh zadevah je dihanje ključno in vse. Tako da nekaj vem o tem, ampak mi je bilo to vse novo. No to, zdaj manj mi je bližče, recimo čepenje, čeprav vem, kakor sem hodil in po Indiji in mrske te kulture, zelo veliko čepijo, ne. Ne vem, mogoče sam navajeni nismo, ne. Ja, to nas postavi v... Ker dokler sem se kot majhen otrok z Lego kockami igral, je bilo to non-stop. Pa je bilo neko obdobje, kaj nič, in zdaj, ja, če se počepnem, jaz še vedno lahko počepnem, naredil sem vajo, da lahko tudi ostanem brez rok, vse to še funkcionira, ampak mi pa ni več toliko udobno, oziroma me začne tudi, ne vem, kam me že začne vleči nazaj naprej. Moral bi si... Ja, nazaj vleče. Ja. Sej, meni je zdaj, ta knjiga je bolj na fizis, ne na telo, pa na zdravje. Je pa zame, ki se pač gibljem po različnih kulturah, ne, potem opazim tudi, kako navade vplivajo na oblikovanje prostora. Recimo v placih, v državah, kjer je biti na tleh vsakdanjik, drugače oblikujejo trg, drugače oblikujejo stopnice. Sveti prostor, tempelj je popolnoma drugačen. Ne? Recimo, ko prideš v cerkev, imaš te klopi, ko prideš v tempelj, je vse prazno. Ne? Ja. Podobno kot v mošeju, tudi, kjer pač tam klečijo. Ja. Ko prideš taki eni elementi se zgodijo, ko prideš v jedilnico, je pač vse prazno. Ne? Potem samo dajo neke preprogice na tla, na liste, ko se očisti. Ja. Je 1, 2, 3, ne? Samo pospraviš, če nekdo polije vodo, pomete in je, ker je ena površina sama, ne rabiš teh miz premikati levo, desno. Sicer je priročno, če imaš ti recimo tu eno rolo, na kateri ti rišeš, zate je to fantastično, ti rabiš to, ne? Ker je pač tak poklic. Če pa je... Ja, ni nujno, a je res to, da bi jaz napravil. Mogoče bi lahko tudi... Lahko bi tudi na tleh, je res. Lahko pa, da je, ne vem, par ljudi se postavi na okrog, pa stoji, pa gledajo. Ja, ta je višja, ne. To imamo tudi malo više stole, ampak je, ja. Ja, za določena dela, kot si prej rekel, pač razmisliš, pa vidiš, kje ti prav pride, uporabiš, kjer pa ti je na potu, pa pač odstraniš, ne. Ja. Malo spremeniš navado, zato da prilagodiš. En prijatelj je ful dobro oblikoval. Prišel na idejo, kako bi jaz zdaj naredil v današnji kulturi, kjer recimo, da imamo tu mizo, jedilno, ne? Yeah. Mi dva sediva in jeva, in zdaj tam dva sedita na tleh pa jesta. Tako zgleda, na tleh sta, ni pač glih, pa ljudje hodijo, ni glih okusna, ne veš, kaj je naredil v hiši. Okay. Naredil je svojo eno tako plastično jedilno mizo, je postavil s takimi plastičnimi stolčki, in potem je pa naredil tako dvignjeno površino, ki je za 20 cm dvignjena in je taka pri peči, topla, ful lepa lokacija za sedenje na tleh. Z blazincami, tako te prav povabi, da hočeš iti tja. Imaš eno mizico zgoraj,
lepo, ne, ful lično je vse oblikovano, pa okrašeno in tako. In greš tja gor jest, ali pa sediš za plastično mizico spodaj in sediš za stolom, ne, in ješ. Aha, to je zgoraj. Je to od zgoraj višje od mize je pa ena taka niša, ne, če bi rekel. Ja. Alkov rečejo po angleško. In tak alkov, ki ima okence, svetlo je, ful lično notro okrašeno. In ti sediš v bistvu nad to mizo, pa sediš na tleh. Torej sediš po turško. Ampak zakaj pa je to plastično mizo dal? Ker je hotel ponižati mizo. Pač on je imel ta interes, ne, da ti, ki bi ponovadi sedel za mizo, pa si vzvišen in ponovadi je jedilni kot po prostor, ima neko lepo mizo, ne, stabilno čvrsto. On je pa za naš hotel to stvar narediti manj vredno, še bolj očitno kot uni prostor, kjer sediš na tleh po turško. Je psihološko to, kar smo prej rekli. Mi dva sediva za mizo, tam pa dva sedita na tleh pa jesta. Je on to zasukal in je dodal še ta element, da je miza. To je pač njegova stvar bila. Jaz sem mu rekel, pa daj naredi lepo mizo, vse ne boš za njih poniževal. Ne, odskočim tu. Se sploh ne bi naredil mize. Lej, pridejo ljudje, ki ne morejo sedeti na tleh. Aha, to je treba upoštevati. To ne moreš ti zdaj. Zdaj recimo, če so ljudje leni, se bodo šli pač na stol pa k mizi. Ne, kar On pa ti malo premakne, ti reče, lej, če se malo potrudiš, pa ti par stopničk narediš, pa prideš v tale alkov, ne, pa se sedeš, bo ful užival, ker je tako lepo narejeno. Ne. Meni je bil zanimiv eksperiment njegov, kako je hotel psihologijo prostorsko obrniti. Ne vem, če mi je všeč, da je probal biti že v bistvu nasilen z svojim tem mnenjem. Tako, kot si ti rekel, mi je veliko bolj všeč. Ti si narediš lepo in imaš potlej... Če greš jest v Hare Krišna restauracijo, Rada Govinda, zunanji prostor, so pametno naredili tudi to, da ti, ko sediš za mizami, ko sediš na tleh, v kotičku od zadaj, je tisti prostor, da par stopnic narediš, da si na višji površini. Prostor za sedenje na tleh ni na tleh. Ni dol, Isto, če greš v orientalski kotiček v Celici. Ne vem, če si bil pozoren. Če greš v Celico, nisi se bil moraš v Celici. Celica je pol arhitekturno zanimiv objekt. Ampak v Celici imaš isto vzhodnjaški kot, ki je malo dvignjen. Tako da ti sediš na tleh, ampak sediš v bistvu na povišeni površini. Tako da arhitekti pomislijo na to, ni ta fant edini, ki se je tega spomnil. On je samo malo pretiraval s tole mizico. Vse te podesti so itak fina stvar, ker ti malo dvigneš, ampak ker nekak naši naravi, drugo je tam, ko prideš v džamijo, ki je vse na tleh, pa greš ti na tla, pa nisi nič nižje. Tako je. To je drugo, drugače pa te podesti so krasna stvar. Zato to omenjam, ker te navade, ki jih opazim v tujini, oni tega podesta ne bodo rabili dvigovati, da sedenje na tleh povišajo. Če je vse na tleh. Ker je vse na tleh. In ne rabijo dodatnega arhitekturnega posega v prostor uvajati, zato da približajo kulturi nekaj, kar je kulturi nedomačno. Če tako rečem. Njihovi kulturi je tisto domačno in jim je to pač vsak dan. Zdaj, ker smo pri različnih kulturah, zakakanje stranišča, najbolj je standardna školjka. Zdaj, ker sem razmišljal v tej najni torkli, spet pa delamo tisto hišo za te dva Poljaka na Goriškem in ona dva sta živela že povsod po svetu, Washington, London, Melbourne, Jakarta, ne vem, kje vse. Pa Singapur si omenila, kaj? Zdaj sta v Singapuru, za na konc mesta spet pridete. Zdaj se bosta selila 9. In ta je kao the final. No in on je rekel, jaz bi imel pa japonsko stranišče. Tako, super, nismo še nobenega ogradili, da vidimo. No in pol... Tisto hypertekal tehnološko z pranjem? To je japonsko, No in zdaj smo bili novembra na Japonskem, jaz sem prvič na kakšnem takem stranišču, rekel, Madonca se tu pa... Ker on to rekel, sem zdaj brez veze, pa sem videl tam, to pa ima določen luksus, topla deska, vse te opere, ni tizga. Ker on je rekel, a ni to barbarsk, priješ pa si razmaže s papirjem. To ti Indici rečejo. No.
In sem rekel, no, pa bo tle v torkli, ker tle hočem imeti pa jaz to, čemu ti rečeš, razkošna preprostost. Ta termin meni, ko seden kata na mamo. To je to. Zato, ker sem pač naredil že skozi vse te projekte, ki jih delam, ves krog vsega, kar vidim, ljudje grejo v hišo in želijo imeti vse, kar so videli in slišali in si cel življenje želeli ali karkoli. Jaz ne rabim nič več, jaz sem že vse to naredil. No, kakorkoli, to je druga stvar. Ampak, no, ko sem pa zdaj to bral, sem rekel, čakaj, kaj pa, če bi jaz mogoče reč čučavac namesto japonskega stranišča tam naredil, ne? To je pa še boljši, ker jaz sem probal. Jaz nisem samo bral, jaz sem šel to probati. In pri meni, jaz nisem imel nikoli problemov s prebavo, jaz krasno kakam že tako. Ampak tako kakam res še boljši. Ne čepim zdaj na stanišču, ker imamo mi doma elegantno arhitekturno visečo školjko in se bojim, da mi bo vse skupaj se očrkalo iz stene. Ampak naredim to, kar si ti predlagal, da preden greš na tako, čepneš pa to Madonca. Jaz sam počepnem, moram takoj že skočiti, no in pa si dam pa takole. Samo približaš. Da sem malo približam, še boljši. Res. Jaz sem pragmatik, naredim stranišče, zdaj, ki je povišan, da se da sedeti, da hkrati pa imaš tisti dodatek, da greš. Pa da hkrati z lahkoto čepim. Tako da je in za gosta, ki pride, ki ne more, ne bo se začutil izključenega. Bo dal stran, ja. Bi se ne da stran, ampak povišana površina je, samo da je prijetna za čepeti. Ni taka školjka, ki je prišrafana na zidu metriška, da ne moreš počepiti, da se ne ampak je robustna stvar, škatla, v kateri tudi kompostna je, zato da se pač kak si zbirajo, ker meni je tudi to pomembno. In tam z lahkoto čepim, če pa kdo ne more, pa se vsede lahko tudi z lahkoto. Je en tak hibrid med tem, kar je znano poprečnemu nekemu človeku, ki mi pride na obisk, ne, da ko ga da na tisti večji, da ne bo glih pobegno. Ne. Enkrat se mi je zgodilo, da sem gostil preko couchsurfinga dejansko. So me zvohali, so rekli, če lahko pridejo, sem rekel, pridite, ampak veste, pri meni je pač tako, kot je. Ne. Eni so ful uživali, ena Ukrajinka je bila, prav spomnim se, da je Ukrajinka bila. Me vpraša zvečer, kje pa kopalnica? Strašno, ni kopalnica. Rekel, kako ni kopalnica? Sem rekel, kaj pa rabiš, ne, za zobe umiti, ti lahko pokažem, kje je, pa ogledalo imam tudi, ne. Ona je bila čisto, kako ni kopalnice, pač ni kopalnice. Mislim, vidi smo, kaj češ ne zdaj. In je se čisto fuzalo. Ona je imela prav žični zlom, majhen žični zlom je doživela. A res? Ona je panično prespala tam, zjutraj je bežala stran. Ona je v avto se sedla in je kar peljala, se je rekel, čakaj, kam greš? Pa sem rekel, ne, ni za avto, sorry, peš je šla. Jaz grem z avtom za njo in jo lovim, ker je šla po napačno smer itak, ker več izmedena. Sem rekel, razumem te, da je vse v avto, vidim, kaj se ti dogaja, ne skrbi, bom poskrbel, ne, pač peljem te v civilizacijo, peljem te v kopalnico, mislim, nisem tega rekel na ta način, ampak bil sem resen z njo in vedel sem, da je res v stiski, nisem se jih hecal z tega, ne. Vse v avto sem jo odpeljal v Koper, ne, sem jo odpeljal na železniško, sem še posedel z njo, če vse v redu, ne, ona je res mali žični zname, da bi bila, ker ni bila kopalnica. Tako da imaš take ljudi in razumem, ne, če je ženska, ki je navajena, da ima nek svoj intimni prostor, v katerem poskrbi zase, to je en tak standard današnje kulture, ne, jaz pa živim brez tega in vem, da ta prostor ljudje morajo vedeti, ko pridejo, da tega pač ni, ne. Zato zdaj oblikujem eno stvar tam pri sebi in vem, da moram poskrbeti, da je en tak lični prostor, ki se vrata zapreja, pa da lahko oseba gre noter in ima svoj trenutek intime, ki ga rabi, ne. Ne vem, če verjetno ne poznaš, Richard Le Plastrier je en avstralski arhitekt, ki je naredil si hišo, ampak v bistvu njegova hiša je dobesedno takole, to je hiša. On ima na sredi tudi samo eno mizo, pač mizo. Ja. Ampak to je vse. Vsak večer z ženo tisti futon data dol, tako v tistem filmu v japonskem, kaj je že bil, kaj stranišče. To v glavnem razvijata in spita na tleh, zvečer pospravita in gor. On tukaj dela, riše vse to.
Ampak kar je zanimivo, tukaj je vse zunaj. Tukaj ima tisto japonsko kad, ki jo se greje, tukaj ima kuhno zunaj, a ne, in vse je tako pod zelo velikim napuščem. Tako da dejansko samo mogoče ena taka, pa še to ne vem, če se ne drži kar tega prostora, ena taka čumnatka za spet tle zraven še. Pol ima pa takole delavnico in je tukaj, polke so imeli ta 4 otroke, še eno otroško sobo tukaj naredil. In rekel, ni lepo, da gre otrok vsakič, ko gre v svojo otroško sobo, imam delavnice. Ne? Tako, pol greš pa tukaj le sem, ima pa stranišče, ki je odprto. Čisto odprto, zato ker ti, ki si tam, priješ po takem mostičku, zaviješ okoli, noben te ne gleda, jasno, ampak se je čisto dosti na samem in gledaš ti v tisto dolino, v nevole bije, tiste tam male kenguruje, pa to tako. Poglej si to hišo njegovo. Jaz sem želel na Sončnem griču narediti tako stranišče, da bi bilo čisto odprto z razgledom, ne. Pa so bili malo proti, da vseeno zapremo, ker taki gosti prihajajo prostovoljci in smo naredili, da je malo bolj, da je malo bolj zaprto. No. Ampak nisem vztrajal, da sem vseeno okno naredil, da se vsaj razgled vidi navzdol proti dolini. Ne. Tam, to sem jaz naredil na temle, tole je natečaj, edini natečaj, ki smo ga delali, bil tako za team building, kukor za res. Stolp na bovljeku, razgledni. In tukaj si moral narediti stolp, pa še neko tole, pa še nek WC. In jaz sem predvidel tlemle, tako da greš, čista ta mala škatlica levo je, da priješ po mostičku, kompostno stranišče, ampak odprto. Ti priješ tako, po tem Richardovem vzoru. Tak, in to se mi zdi super. Verjamem pa, samo verjamem lahko. Ne morem razumeti, da bi koga to kruhnil, da nimaš kopalnice. Je tako, ne. Kaj? Lej, se pravi, kulturni ta razpon, ne, koliko vsi smo v neko kulturo socializirani. Ne. Zdaj, eni smo malo bolj v enih vidikih občutljivi, drugi smo pa precej fleksibilni in poznamo vernakular svoje kulture in se znamo po njem ravnati, tudi se izražati po njem, znamo se bontona držati na nek način, znamo pa tudi iz tega čisto izstopiti, nam nič ne manjka, če tega nimamo. Ne. Eni ljudje pa, če tega nimajo, se kar nekako niso potešeni, niso mirni. Tudi psihološka potreba je.